Plavanje se je odločil, čisto ključno. Smo šli s prijateljem plavati v Šodrjamo in smo rekli, daj, tresnimo eno turo, koliko zdržimo, da vidimo, kje je prvi neha. In smo plavali v Šodrjamo 10krat po kilometru pa pol. In potem sem videl, da mi je to nekako všeč. Kompletno plavanje, ves trud ekipe in mene namenjam Združenju Varnih hiš Nove Slovenije, moj varni hiši Nova, ki se kar hitro širi po celi Sloveniji in rabimo pozornost za lažje delovanje same varne hiše in tudi prepoznavnost le-te. Za to turo sem se pa odločil točno zato, ker imamo v Sloveniji tako malo morje in snega, če pa res tako strašno malo, pa me zanima, če ga lahko jaz preplavam v eno smer. In prvo sem plaval v eno smer. In če sem v eno smer preplaval, sem se odločil, zdaj pa v obe smeri. Ker to še do zdaj ne meni naredil, plavali so ravno 17 km do Italije, ob obali pa ni šel noben. Pripravljal sem se vsak dan od 3 do 6 ur. Včasih celo 8 ur sem bil v Šodrjanu. Zdaj proti koncu sem plaval celo 11 ur sem plaval, neprekinjeno. Namen je 100% za nekako, da bi se ljudje zavedali, da nasilje ne sodi ne več tri stene, nekako ne, ko se zveza srahlati, vsi vemo, da je velika ljubezen na koncu, pa batine. Čim manj nasilna dostopni, ki se ne morajo pomagati somali, dejte, ne upa, ne veš tudi, kaj policija, policija ne ve, ne zna se pomagati v šoku. Na koncu pa, da čim manj nasilna živali. Mi imamo azil in vsaki dan več živali in bomo naredili 100% en najboljših azilov v Sloveniji in res ljudje zaveda, da živali ni darilo, ki ga kupiš čerke za vsi dan. Enajst ur, ko plavaš neprekinjeno, čutiš utrujenost, kar orm. In že imaš kar žuljčke po prstih. Od resa se ti poznaš že prve črte. Tako je tukaj slana voda pa jedka pravzaprav. Lukam skrbeti. Ko sem rekel, če sem zdaj na smer preplaval, zdaj bom še pa do drugo. Sem bil zamišljen. Vem, da jaz sem držal točno rute, ki jo je zadamo. Pomeni ob obali in nikjer v globoki vodi plavati. Razen, ko smo prečkali Koprsko marino, ta glavno, Lade Delnico, tam smo plavali tik ob bagerih, lahko bi šli še par metrov niže, ampak če so tako rekli, z njih se tukaj s kapitijo ne bomo kregali. Ker smo tako prvič kršili, ker smo šli brez papirov plavati. Pa so me pri 6,5 urah ven vrgli, upravičeno, ker rabiš papirje, da prečkaš mine, to je čisto nekaj logičnega. Mi smo si vse druge papire zrihtali, teh ne. Žal, to je moja malomarnost, ne. Jaz sem ukvarjal sam s sabo, ne z dokumentacijo. Prve ure si srečni, pom kondicije, komaj, evo, odšteva se ura. Končno se odšteva ta ura. Potem pa tam nekje eno smer, sem zamišljal, da bi šel kar pozitivno. Dokler ni prišla tema. Ko pa je prišla tema, pa ne pade temperatura vode, ampak sonce te več ne greje, ne sije v tebe in te ne greje več. In me je začel, kljub da je voda 23 stopin, bila 24 stopin, me je začel tako zeps, da sem mislil, to pa je konc. To pa je konec. Začel sem se trest, čeljust, usta se plave. In mislil, kaj to je moj konec? Ne morem verjeti, da nisem na sonce razmišljal. Mogel bi si dati debelejše oblačilo. Cilju, sem tako srečen, tako sem bil srečen, da nekaj, to je nekaj nepopisno, to je nepopisno. Da sem prav 28 ur neprekinjen, nisem stopil dol, niti enega nisem se dotaknil, parka sem z prebudko, pa sem plavo sem udaril v kamen, ampak to ni podpora, ne, tako če bo sad posleduješ. Nikoli se nisem začal primo, ne za vrbico, neben mi neben roke dal, Saška me hotela primiti, ko me se letel prej, pa se ga ne pustil, sem jaz to reguliral z odrivanjem vode. Tako da tu imam jaz čisto vest, držali smo se reda, plavanje, rute. Ste pričakovali, da bo tako tudi? Ne. Mraz me je ubil. Tako da se je tresel.
tako sam se tresao, nisam mogao plavat. Hitre. Kako sam zmanjšao hitrost, sam se začeo trest. Kako sam pojačao, sam se greo i šlo, pa sam po energiju otrošao. No. Zdravo. Zdaj komu vrijedi, ki bo rekao da ima Slovenija malo morja, pa kratko morja. Ne. To je mega veliko morje. Svi smo do roba, do roba. Edino ki smo, kako bi bili, tam pri mrežah, ko smo mreže, za Piranom. Tam nismo šli noter, ker smo tako tujeli, da se ne bi ki vrezno na kakim mreži, pa čovno ne smije noter. Ko smo šli gor, smo še snjašo not, čovno stav zunaj. Pa če bi nas policaj vstava, bi nam spet prekinili. Pa tu nisem šel ob tistih čovnih noter, ampak sem šel ob njih, ker si me že mešal. Odvik, čestitam. Zakaj? Zakaj ste se odločili? Ker imam varno hišo in želim reklamo narediti. Ker imam tudi varno hišo za moške, ki je vedno polna. Pa za ženske, za tudi otroki. Ih redno sprejemamo. Imamo poseben način dela. Mi ne vzgajamo z taktiko, besede pa pamet soliti. Šport, rekreacija, izleti, poštenost pa strok.